povezana v Evropsko unijo in v svetovne integracije, ampak želimo še vedno sami odločiti o tem, ki naše usode ali v njih vsaj enakopravno partnersko so odločiti z drugim. Ne tako, da smo kot država poniženi, da moramo prositi za pomoč, da izgubljamo svoje suverenosti in moramo pravzaprav včasih tudi zelo servilno sprejemati neke pogojevanje od drugod. Jaz verjamem, da smo Slovenci sposobni sami črtati poti svoje usode, seveda kot sem rekel sodelovanje z drugimi. Zato je ta sprememba pomembna. Ne gre za neko spremembo v smislu neke revolucije, obračanje na glavo tega, kar imamo. Gre za spremembo v pristopu po vsemu temu, kar imamo. In tisto, kar zagotavlja in zagovarja naša stranka po temeljne vrednote, pravna država, torej neko urejeno pravično družbo, odgovornost, se pravi odgovornost in vsakogar izmed nas do te družbe in drug do drugega, človekovo dostojanstvo, torej to, da človek ne bo ponižan, tako kot je danes marsikateri posameznik v Sloveniji, inovativnost, ki jo tako zelo potrebujemo za gospodarski in siceršnji preboj v svet in za izboljšanje kakovosti življenja, in kjer so lahko še posebej mladi, mnogo bolj dejavno vključeni vse procese. In ne nazadnje, trajnostni razvoj, ki kaže našo odgovornost ne le do nas samih tu in danes, ampak tudi do prihodnje generacije, da tudi tisto, kar tu proizvajamo, kar tu počnemo, počnemo na tak način, da omogočimo tudi prihodnjim rodovom enake ali celo boljše možnosti za njihovo življenje. Če naredimo to spremembo v tem temeljnem pristopu, potem bomo na vseh področjih dihali drugače, živeli drugače. Postali bomo neka normalna, zdrava družba, partner v državah, drugim državam in dosegli tisto, kar smo se pravzaprav želeli, pa smo na nek način začasno zgubili zato, ker smo enostavno padli na vrednostnem izpitu. Naša temeljna naloga kot kandidatov na volitvah ne, ne bo boj proti nikomu. Naša temeljna naloga je preobražanje. To spremembo, ki jo moramo prinesti v družbo in ki naj na nek način povzame tudi druge, da bomo skupno z vsemi lahko to spremembo se ustvarjali, lahko ustvarimo samo s preobražanjem, ne z bojem zoper nekoga. Dovolj je bilo tega boja ustvarjeno. Zaradi tega nemirnega spopadanja imamo med seboj številne razkole, tudi sovraštvo včasih, vse tisto, kar generira neka negativna čustva in nam ne dopusti, da bi pravzaprav zadihali na vseh področjih, od kulture do gospodarstva, od šolstva, znanosti do drugih področjih, do socialnih področjih.
volitve, seveda moramo biti pa odločni. In kar je tu zelo pomembno, na volitve gremo, ko že veste, samostojno. Potem je tudi danes odločal, tudi pred tem srečanjem, formalno še svet stranke, ki je potrdil odločitev izvršnega odbora, da se pred volitvami ne bomo povezovali z nikomer. Ne zato, ker bi izključevali druge stranke ali družbene skupine, ne, nikakor ne, kajti seveda smo odprti za vsa povezovanja, ki so konstruktivne za Slovenijo, ampak po volitvah. Po volitvah se bomo pogovarjali z vsemi tistimi, ki bodo prišli v parlament, bomo ocenili, s kom lahko najbolj tvorno sodelujemo, kateremu so najbliže naše vrednote, ki se lahko najbolj javimo v programu in, kar je najbolj pomembno, kakšno sodelovanje bo najbolj tvorno, najbolj produktivno za našo državo, za Slovenijo in Slovenke in Slovenci. Gremo torej samostojno na volitve, tako kot smo nastali, brez kakršnihkoli botrov in zazadja političnih grob ali kaj takega, sami z neko našo novo zgodbo, z novo energijo in s prepričanjem, da lahko resnično prenesemo spremembo, v kateri se bo bolj očekal vladanje. Zdaj, do zmage moramo torej iti s skupnimi močmi. Zato smo se danes tudi dobili, da bomo na nek način ne samo predstavili na same javnosti, ampak se tudi pogovorili, kako bomo zdaj na terenu, v vseh delih Slovenije veljali pot skozi volilno kampanjo do volitev. Zato smo se tudi zbrali v tem možnem krogu z nekaterimi sodelavci, ki nam bodo pri tem pomagali. In zavedati se moramo, da v tej kampanji bomo deležni seveda številnih pritiskov. Vsakdo od vas jih bo deležen, že enostavno zato, ker prinašamo spremembe. Ker sprememba je vedno težavna, ljudje je težko sprejemamo, tudi mi sami včasih, doma, v službi, kjerkoli, kaj še ne celotno družbo. Ampak danes je čas nekoliko drugačen, danes tudi vedo, da sprememba mora priti. In zato se bodo te spremembe upirali predvsem tisti, ki se bojijo za to, ker doslej sami niso bili sposobni te spremembe ustvariti in se bojijo, da bodo zaradi tega izgubili. Ampak jaz jim povem, nič ne bodo izgubili, če se bodo v to tvorno vključili tudi sami. Mi ne bomo nikogar zavračali, govorim času po volitvah, če bo želel pomagati, se na pošten, zakonit način pri tej naši skupni zgodbi, ki jo moramo vse ustvariti z drugimi. Ampak zdaj, ko boste deležni pritiskov, ko boste deležni tudi včasih kakšnih neprijetnih, da tako rečem, vplivov iz okolja, morate mi stalno ozavesti to, da moramo kljub temu, da bo tu in tam morda grojitev se pomazal nekaj, biti naša pot takšna, kot želimo mi začrtati pot za Slovenijo. To mora biti pot, ki je konstruktivna, ki je graditeljska in nerazdeljana. Zato je zelo pomembno, da se zavedamo, da smo nosilci neke nove politične kulture. Tiste, ki smo jo tako dolgo in željno pričakovali, pa je bilo praksi vedno manj, ki je danes pravzaprav ni. Ne smemo podleči političnemu primitivizmu. Dvigniti moramo to kulturo tako, da vsak od nas s svojim zgledom zagovarja vrednote naše stranke, zna predstaviti njim program na dostojen način in brez poniževanja tekmecev, brez teh negativnih stvari, ki jih opažamo danes v naši družbi, vedno preveč in vedno na vsakem mestu, še posebej v politiki, v zelo veliki meri. Torej ne bomo negativistični, ampak moramo biti odločni. Ni treba, da smo gromoviti, ampak moramo biti skrajno odločni, da bomo šli po tej poti, ki smo začrtali skupno do cilja, ki bo potem pomenil novi ziv. In bo predvsem pomenil tudi to, da je treba Slovenijo končno v nekaterih ključnih zadevah povezati. V demokraciji pač tako, da mora biti pluralizem, mora biti različno mnenje, hvala Bogu, in mora biti tudi različne ideologije, pristopi. Zato imamo volitve, kjer se ti pristopi soočajo. Ampak v nekih ključnih zadevah, ki so za državo, za narod, za državljanke in državljanje,
odločilnega pomena, bistveni za naše preživetje obstoj. To pa ne more biti in tu se moramo Slovenci povezati. In to je naša temeljna naloga, na katero moramo misliti ves čas, tudi v času kampanje, še bolj pa potem kasneje, ko bomo kot zmoremo, ne, prebravali do te mere, da bomo lahko vodili to slovensko politiko, ki mora postati takšna, kot sem delili. In zdaj za konec naj rečem tako. Po tem srečanju, ko bo tudi predstavniki medijev zapustili ta prostor, se bomo sestali po skupinah, se pogovorili o tem, kako naprej. Ampak predvsem pa pomembno, da vsi skupaj vemo in se zavedamo, da moramo zdaj sprožiti gibanje. Da moramo sprožiti vsak na svojem koncu, med prijatelji, znanci, med mladimi, starejšimi, zavest, da je ta sprememba, ki sem rekel, da je tako pomembna, res potrebna. Da morajo biti tukaj, da morajo to spremembo podpreti, da se izbijamo iz tega klopčiča krize, v katerega smo se tako globoko zapletli, in da to Slovenijo pripeljemo v neko svetlejšo prihodnost. In zato sprožite to gibanje, ne nasilno, umirjeno, ampak po premisleku temeljito, na pravi način, zavesti o naših vrednotah, in tako bomo skupaj prišli do cilja, ki si ga želimo. Hvala lepa, da ste tukaj in nadaljevanje se bomo seveda še srečali. V tretji volivni enoti so Eva Črnigoj, Jork Jurij Hodalič, Rebeka Lesjak,
Mitja Horvat, Miro Cerar, Dejan Balažič, Simona Kustec Lipicer, Tanja Cing, Simon Zajc in Dušan Verbič. V četrti volilni enoti so Gorazd Čibej, Helena Valas, Janez Lesjak, Mojca Kuhar, Martina Kovačič, Dragan Matič, Gregor Jagodič, Bojan Dobovšek, Milan Brgles, Jana Miklavčič, in Kamal Izidor Šeker. Peta volilna enota. Anita Koleša, Margareta Guček Zakošek, Janja Sluga, Hana Šuster Erjavec, Boris Kupec, Franc Lenart, Saša Tabaković, Vladimir Lipovšek, Ivan Škodnik, Danilo Anton Ranc, šesta volilna enota, Duška Vlačič, Mojca Špec Potočar, Urška Ban, Igor Tršar, Igor Zorčič, Jožef Petrovič, Sandi Kovačič, Marija Zupanc, Vojka Šergan, Irena Grošelj Košnik in Marjan Dolinšek. Sedmo volilno enoto zastopajo Dušan Andrej Kocman, Igor Kruder, Ksenija Klamper, Barbara Jer, Ivan Prelog, Ksenija Korenjak Kramar, Bojan Krajnc,
Jasna Murgel, Srečko Balažič in Branislav Rajić. In še kandidatke in kandidati 8. volilne enote, Franc Laj, Erik Kopač, Aleksander Kavčič, Ksenija Klegar, Dušan Radić, Vera Granfol, Vesna Pervega, Tatjana Majcen Ljubič, Klaudija Markeš, sedaj pa prosim predsednika stranke, da se postavi v prvo vrsto fotografe, pa da se pripravijo na skupinsko snemanje. Hvala lepa. Ja, še nekaj. Thank you.
predsednika stranke, dr. Mira Cerarja, da z nekaj mislimi zaključi to današnjo konvencijo in začne pravzaprav delovno srečanje kandidatk in kandidatov. Kaj boste storili, da boste Slovenijo popeljali v tem spremembam? Zdaj tu ni čas, da bi konkretno navajal spremembe po področju. Bomo pa storili to, da bomo v politiko pripeljali nove, neobremenjene ljudi, z veliko strokovnega znanja in predvsem z voljo in veliko tudi zavest, da je treba to Slovenijo odvigniti v politični kulturi, v pravni kulturi in narediti nekaj tudi za naše prihodne generacije. To je bistvo. Ker mi imamo sicer v Sloveniji veliko znanja, veliko vedenja o tem, kako, vendar nimamo očitno na pravih mestih pravili. To prinaša, da je naša stranka in potem bomo, ko prevladamo, torej pridemo do cilja po volitvah, pač v neki povezavi, mi upam, da nosilci te spremembe. Kdaj lahko pričakujemo, da boste predstavili, ne vem, vaš program volivni, tega ste vprugli že na ustanovnem kongresu in kaj bodo te, ne vem, temeljni podarki, zlasti recimo na področju gospodarstva, ker verjetno je to tista tema, ki je najpomembnejša. Torej, volivni program je bil prvič včeraj objavljen na naši sprednji strani, tudi od zdaj naprej bo tam na voljo. Danes so ga v osnovi na nek način bližni seznanjeni tudi naši kandidati in to seznanjenje bo potekalo tudi na delovanju. Sami vidimo v razvoju gospodarstva, torej v preboju gospodarstva, eno temeljnih prioritet. Razumemo, da država mora predvsem ustvariti optimalne pogoje za, bi rekel, delovanje gospodarstva, se pravi, gre za to, da ustvarimo nek poslovno zanesljiv, predvidljiv, optimalen prostor, kar pomeni, da omogočimo podjetnikom vseh vrst, od malih podjetij do velikih, da bodo lahko delovali veliko manj obremenjeno, se pravi brez nepotrebne administracije, deregulirano, da dobijo informacije vse na enem mestu, to velja tudi lahko za tuje investitorje in tako dalje. In seveda so potem tukaj specifične davčne in druge politike, ki bomo morali upoštevati, da skratka gospodarstvo razbremenimo tistih ovir, ki dejansko ga zdaj dušijo. Morda to, včeraj je bil zaprt, oziroma je šel v zapor Janez Janša, prvak največje opozicijske stranke. Pričakujete, da bo to spremenilo, ne, tok volivne kampanje, da se bo zdaj vsebinsko vse osredotočilo na tako imenovanega političnega zapornika, da bo to prevladalo v tej kampanji in ne to, kar ponujate vi, se pravi spremembe politične kulture, politike nasploh v Sloveniji? Torej, obžalujem, da se ravno v tem času volivne kampanje je pač to dogodilo.
ampak jaz mislim, da moramo zdaj predvsem gledati na to, da vsaka stranka, torej tudi mi predstavimo svoj program, da se pač posvetimo temu, za kar smo tukaj, da torej smo usmerjeni v to, kar Slovenija potrebuje, v ustrezne spremembe, v novo politiko, tako, ki bo bolj povezovana, tako, ki bo znala identificirati ključne strateške in vitalne cilje in jih potem torej v povezovanju z drugimi strankami tudi resnično dejanje. In jaz mislim, da seveda te spremne zadeve, ki so jasno držalo tudi v pozornosti javnosti tega procesa, mi smo v bistvu ne delati, kaj ti gre za tudi interes državljanom, državljankim državljanom. Odzivi na vaš prvi predvolilni nastop so bili predvsem na strani nekaterih gospodarstvenih kot ukrepi močni. Predvsem nekaj smo prijavili nasprotovanje, privatizacije in premalo konkretnih ukrepov. Kako boste? Kako odgovarjate na te odzive? Torej, težko je povedati v nekaj sekundah, kar se bojo program stranke, mi denimo, nismo proti privatizaciji, izresno predagamo, da smo za privatizacijo, da mora biti ta nadzorovana in ne sme zajeti povsem vseh veliko podjetij državno jasno celoti, kajte tam, kjer je nekaj infrastruktura teh podjetij ključna, strateško ključna za državo, tam pač privatizacije ne sme biti. Je pa to seveda jasno, da večji del gospodarstva, torej tistega, ki je državni lasti, bo treba privatizirati in seveda preprečiti pri tem korupcijske tveganja. Pa še to morda, govorite o novih obrazih, novih obrazih, ki pridejo, lahko že konkretno, ali kdaj bomo konkretno govorili o zeh ključnih položajih, ko bi predlagali se minister za finance, minister za zdravje, minister za pravosodje, torej vse te področje, ki res potrebujejo neke močne ljudi. So to ljudi in kdaj bomo lahko spoznali? Zato je še prezgodaj, mi tudi o tem razmišljamo, imamo tudi precej kompetenci tudi v naši ekipi, ampak najprej moramo storiti prvi korak, ki se pravi priti do volitev, in po volitvah se bomo pa seveda pogovarjali in odločili tudi o tem. Če se rad govorimo o novih obrazih v naših poslanskih vrstah, smo že videli goljufe, ponarejevalce, marsikoga, ki tam po tej plati moralni ni spadal. Po kakšnem ključu ste vi izbirali torej vaše sodelavce, ljudi okrog vas, da se nam to ne more prepetiti, glede na to, da je pri novih obrazih to še toliko bolj na udaru? Ja, torej izvršni odbor stranke, ki je seveda sprejel dokončno odločitev o kandidatih, je pač izbiral najprej kandidate iz našega ožjega kroga, torej tistega, ki se je v zadnjem letu in pol oblikoval skozi civilno pravno, civilno združevanje, a ne, tukaj so bili že zelo preverjeni kandidati. Potem pa smo seveda izvrš članov stranke, naših simpatizerjev in pa tudi takšnih ljudi, ki so v svojem okolju ugledni, bi rekel, nekompromitirani politično, naredili dodaten izbor. To je potekalo skozi zelo naporen proces, ker je bilo kandidatov veliko. Tu so vsi člani izvršnega odbora pač prispevali in tudi člani stranke in drugi, da smo prišli do pravih informacij. Mi pravimo nekateri pogovori s kandidati in jaz mislim, da smo zbrali prave in verjamem, da bomo res lahko nositi spremembe, za katero se zavzemamo. Morda še to področje, na katerem ste gotovo poslovno najbolj poklicno, najbolj doma je pravosodje, glede na to, da se zdaj pretresajo razne stvari, tako z odhodom gospoda Janša v zapor kot z drugimi procesi. Ali Slovenija po vašem potrebuje reformo pravosodja in ali bi se s tem ukvarjali? Torej, ne samo pravosodje, pravna država je tista, ki mora v Sloveniji zaživeti v večji meri. Zagotovo pravosodje so tu še nekatere zadeve, ki jih bo treba izboljšati, s tem se bomo seveda tudi ukvarjali. Gre pa za tudi širši sklop, ne nazadnje vemo, da tudi v upravni sferi, ne recimo inšpektor in tako dalje, tudi tu je ogromno izzivov, ki so pred nami in zagotovo je zelo pomembno, ko ste omenili, da predvsem delovanje sodstva vzpostavimo na takšnem nivoju, da bodo ljudje začeli zaupati v sodstvo, tudi v pravosodje, kajti situacije, ki se zdaj v zadnjih časih pojavljajo, ko je to zaupanje relativno res nizko, ko pravzaprav se strašno tudi s strani politike relativizira veliko položaj in vloga sodstva in sploh pravosodja v naši družbi, to s tem ne moramo priti daleč, kajti mi moramo imeti zanesljivo, učinkovito pravosodje, ker tudi to pripomore k razvoju gospodarstva, kajti če podjetnik ne more stožiti dolga, če ni nema zadnje plačilne discipline, ki jo na koncu zagotavlja tudi sodišče, potem gospodarstvo ne more biti učinkovito in tudi nobena druga sfera v družbi ne. Pa po vašem mnenju glavni problem strukturni, kako meni samo delovali sodišče, glavni problem zakonski, torej slabi zakoni, v katerih sodijo? Jaz mislim, da so problemi v vseh teh sferah, ne tako zelo veliki, kot se zdijo. Verjetno bo treba predvsem procesno zakonodajo nekje sprostiti tistih morda prehudih omejitev, ki povzročajo neke prevelike stroške in sodne zaostanke.
pa bi tudi brez njih lahko še vedno bi človekove pravice dovolj varovane. Po drugi strani so pa konkretni izzivi, recimo vsi vemo, da insolvenčna zakonodaja ni najbolj ustrezna, da bo treba tako spremeniti, da bo da bodo postopki potekali hitreje in da bodo upniki bolj varovani. In to je še veliko izzivov, ki jih imamo tudi mi v programu, ampak tudi tu, da ni mesto, da bi jih podrobno razmislili.